Vsem skupaj in lepo zdrav še z moje strani. Rekel bom sledeče, mogoče je bilo dejansko malo preveč na lepo povedano, ker nismo se tako lepo pogovarjali, kot je izvenelo in nimamo mi naše želje, ampak smo predstavili zahteve. In te zahteve so relativno minimalne, ker vi se morate zavedati, da stiska na terenu je velika, ne samo med našimi člani, tudi mali podjetniki so tam, kjer ni nikjer obveznega članstva in delujejo na istem segmentu kot mi. Samo za primer bi vam povedal, vi gospod iz nacionalne televizije, če bi ne imeli službe na RTV-ju in bi prišli danes s svojim kamermanom, pa sam v svoji osebi naredili intervju in ga prodali RTV-ju, pa niste prijavili tega, delate na sivem področju. Ne? In to se pri nas dogaja. Če ste slišali podatek, cirka 10 000 obrtnikov in podjetnikov je ostalo v 2 letih na cesti, torej so dali obrt stran, so zaprli svoja vrata in vsi ti so danes na področju sive ekonomije. In to področje je še kako krepko, veliko brezno te države, ki ne zna pobrati denarja iz njega. Na tem segmentu se vrti 10 milijard realnih evrov, realnih denarja, gotovine. Pa vam ne bom našteval, ker tu so skoraj ni področje, kjer se ne posluje z gotovino in kjer se ne izstavlja računov, odnosno se ne popira tega denarja. Res pa je, da mi tu predlagamo to varianto, samo treba je najti formulo, kako to dejaniti. Brez nič ni nič. Država bo mogla nekaj za to dati, da bomo zopet zbirali račune. To je dejstvo. In s tem bomo prisilili vse tiste, ki delajo na tem segmentu, da se bojo začeli drugače obnašati. To je naš veliki moto, ki zaenkrat na verbalnem področju ima podporo, drugače pa nima. Kar pa se tiče insolvenčne zakonodaje in izvršbe, tu pa apsolutno nismo najdli stičnih točk, ker smatramo, da prisilna poravnava je zakonita kraja imetja malim podjetjem in malim SP-jem, odnosno obrtnikom. In dokler bo to tako veljavi, kljub temu, da je minister lepo razlagal zadeve v praksi, to izgleda tako, da v tem primeru in v drugem, če pride do stečaja, se vsi obrišemo pod nosom. Ker če dobiš, kot se ponuja primer, ki ga imate zdaj vsak dan na medijih, v 5 letih 1/3, v 5 letih, 10 letih polovico, da je to prisilno poravnava, kaj je tega denarja ostalo? Vi pa živite vsak dan in morate plačevati svoje delavce vsak dan. Torej, za mene to ni inštitut reševanja problema, za naprej, za nazaj ga tak ne moremo imeti. Ker za nazaj je, kar je, ampak za bodočnost je pa to veliki problem. In tudi drugi problemi, ki so še odprti in ki smo jih izpostavili, sploh zakon o delovnih razmerjih, je še vedno tabula rasa in še vedno imamo, nekdo pravi partizanskega, nekdo pravi socialističnega. Jaz pa povem, da v času socializma sem se krepko obadal z njim in ta zakon o delovnih razmerjih daleč ni bil tako ugoden in tako prijazen do delojemalcev, kot je danes. Niti podrazno. Pa bi lahko pobrskali kje pa poiskali stare zadeve, pa jih primerjali z današnjim, pa bi videli, da to ni res. Mi imamo tukaj svoje predloge, jih bomo dostavili in zahtevamo, da se te zadeve udejanijo v najkrajšem možnem času. Tisto, kar ste pa vprašali okoli napovedi nekih dogodkov, pa gospodje, te stvari so še vedno odprte, niso bile umaknjene in nikoli ne bojo. Dokler teh minimalnih pogojev ne bomo dosegli zaradi tega, ker ne zahtevamo denarja od države, ampak zahtevamo prijazno delovno okolje, ki nam bo dalo jasne odgovore, kako jutri, po jutrišnjem drugo leto in čez 2 leti naprej, da bomo vedeli, kaj na določenem segmentu lahko pričakujemo in kaj imamo v te zakonodaje. Na davčnem, na dohodninskem, na vseh ostalih področjih. Samo to in nič več. Hvala lepa.